Vidite kar gor, gospa Barbara Simonič, izvolite, gospa Barbara, ima dolgoletne izkušnje z delom na področju podnebnih sprememb, več kot 12 let v državni upravi, kjer je med drugim sodelovala pri pripravi strateških in izvedbenih dokumentov iz področja podnebnih sprememb. Trenutno je zaposlena na EIT Kids, Climate Kids in kot eni izmed vodilnih evropskih skupnosti za inovacije na področju podnebnih sprememb. Dela na projektu Deep Demonstration, transformacije Slovenije v okrožno, nizkooglično družbo, ki bo odporna na vplive podnebnih sprememb. Hvala, da ste z nami. Z nami je tudi dr. Dragica Marinič. Dragica, izvoli. Razvojna svetnica na Zavodu za gradbeništvo Slovenije, v laboratoriju za kamen, agregate in reciklirane materiale. Dragica ima bogate izkušnje na področju razvojnih področji iz področja krožnega gospodarstva in poslovnih modelov. Bila je tudi večletna koordinatorica SRIP krožno gospodarstvo, v zadnjem času pa se je usmerila v aktivnosti na področju krožnega gradbeništva. Hvala, Dragica, da si z nami. Tretja dama, ki je z nami, je dr. Katja Zajko. Katja, izvoli. Je prisotna na vodstvenih položajih že več kot 15 let. Je direktorica in ustanovna članica globalne socialne franšize Rekosi, ki deluje na področju profesionalne obnove rabljene IKT opreme. Zadnjih 10 let sodeluje pri razvoju in ustanavljanju družbeno odgovornih podjetij, ki delujejo v industriji obnove IKT opreme, med drugim tudi na Irskem in v ZDA. S svojimi mednarodnimi poslovnimi izkušnjami in delom v tujini skrbi za širjenje mreže in se trenutno posveča razvoju socialnega podjetja Rekosi v Sloveniji. Dobro večer, Katja. In nenazadnje domačin, Andrej Pohlič, direktor podjetja GKN Driveline Slovenija, podjetja, ki ga vodi že od leta 1997. GKN Driveline je od leta 2009 v lasti britanske multinacionalke, GKN Driveline in proizvaja homogenetične zglobe, tripod in polgredi za avtomobilsko industrijo. Leta 2016 je Andrej Pohlič prejel tudi nagrado gospodarske zbornice Slovenije za izjemne gospodarske in podjetniške dosežke. Andrej je tudi bivši predsednik Dravinjskega poslovnega kluba in Andrej, hvala, da si z nami. Na glas tudi za nami. Kot rečeno, bomo probali povezati temo sodobnih tehnologij z izzivi, s katerimi se soočamo. Bi pa v uvodu vendarle prosil, če gospa Barbara, začnemo z vami, da vendarle predstavite malo tiste najpomembnejše aktivnosti, s katerimi se vaša organizacija ukvarja, predvsem tukaj v Sloveniji. Jih navežete seveda na interese podjetij, ki so tukaj z nami. Veliko vlogo pri prehodu na krožno seveda ima gospodarski podjetniški sektor. V nadaljevanju se bomo pa seveda navezali tudi na to, kako bi lahko te tehnologije, vključno z umetno inteligenco, koristno uporabili pri prehodih na krožno in na boju proti klimatskim spremembam. Dobro, izvolite. Hvala lepa, hvala Tadej za povabilo. Izjemno me veseli, da v bistvu naslavljamo to temo podnebnih sprememb, ker zadnjič sem prebrala, da v bistvu zdaj znanstveniki ocenjujejo oziroma tudi neka poslovna skupnost v svetu, da dva največja izziva človeštva sta umetna inteligenca in podnebne spremembe. In ne bi se mogla bolj strinjati, v bistvu oba prinašata en kup nekih potencijalov, plus en kup pač zelo realnih groženj, ki smo jih tudi že doživeli v Sloveniji, lani, vemo, izjemna suša, požari, letos, poplave. To so neke spremembe, kot če se navežem na Marko, da prej jih nismo pričakovali. Tudi znanstvena srednja jih ni pričakovala tako hitro v takom obsegu. In tukaj nas prehitevajo, tudi po tej plati, tudi regulativa na tem področju zaostaja. In v bistvu EIT Climate Kick, se pravi Evropski inštitut za tehnologije in inovacije, ima te skupnosti znanja in eno od njih je na področju podnebnih sprememb. In mi tukaj s sodelovanjem s slovensko vlado delamo en projekt, ki se mu reče Deep Demonstration, ki v bistvu išče z pomočjo orodij sistemskega inoviranja te inovacije, ki bodo nas pripeljale nekako na bolj trajnostno pot kot družba kot celota in kot gospodarstvo.
In tukaj, če se spet navežem naprej, gre predvsem za sodelovanje, tako kot sodelovanje tukaj dveh klubov, kar je vidimo, da je v bistvu prinaša nekaj dobrobiti tudi v našem projektu, gre za to, da sodelujemo, da ljudje skupaj s tem, kar je pač naša osnovna neka prednost za enkrat še pred umetno inteligenco za nekim sklepanjem, poiščemo te inovacije. In v bistvu tam, kjer je konflikt, je v bistvu potencial, največji potencial za inovacije, v bistvu najdemo načine za preživetje, tako rekoč. Tako da, ja, za podjetja zelo veliko delamo, v bistvu imamo 5 vrednostnih verig, po katerih pripravljamo ukrepe in jih potem tudi izvajamo. In v bistvu po teh 5 prednostnih področjih delamo Spirit, SPS z MGTŠ-jem, ki v bistvu usmerjajo neka sredstva, tudi z ministrstvi, kot je MOPE, ki ima predvideno, ne vem, če ste zasledili, prejšnji teden je vlada potrdila nov program podnebnega sklada, ki predvideva vaučarje za ESG poročanje za srednja in mala podjetja. Velika so že itak obvezana k temu. Tako da v bistvu nekako smerjamo, probamo povezvati in pomagati, ampak mogoče več pa še v nadaljevanju. Hvala lepa. Dragica, Zavod za gradbeništvo Slovenije, osrednja inštitucija, tudi raziskovalna na področju gradbeništva, gradbeništvo kot tako izjemno pomemben gospodarski sektor v Sloveniji. Kaj na področju krožnega gospodarstva in kakšne dejansko so potencijali pri preusmeritvi gradbeništva na krožno in seveda, katere so aktualne aktivnosti, za katere vem, da jih izvajate na tem področju in bi bile tudi seveda zelo konkretno zanimive za podjetniki iz področja gradbeništva iz naših klubov. Hvala lepa za povabilo, pa vsem še enkrat lep dober večer. Za uvod bi rekla to, da smo danes preizkušali ChatGPT, preden sem prišla sem in to z mladim doktorantom, ki mi je rekel, veš kaj, to pa moraš ti bolj uporabljati, a veš kaj on vse ve. In potem sem rekla, preizkusiva in so vstavila ime, se veste čigavo, in seveda je skoraj vse povedal o meni, tako da sem mislila, da več ve kot jaz sama o sebi. Ampak, če se navežem na to, kar je gospa Barbara povedala, tudi Zavod za gradbeništvo Slovenije ali na kratko ZAG, je del tega projekta, ki je bil omenjen in sicer na področju verige grajeno okolje. In če izhajam iz tega, smo vsi del tega grajenega okolja, na eni strani kot prebivalci, na drugi strani kot potrošniki in na tretji strani kot ustvarjalci oziroma raziskovalci. In iz tega vidika je naš zavod zagotovo v tej smeri skozi raziskave. Na eni strani, kot veste, je gradbeništvo sektor, ki ustvarja sorazmerno veliko količino odpadkov, govorimo o rušitvenih delih in tudi tako, in pa po drugi strani tudi velik porabnik energije. In iz tega zornega kota je nujno potrebno drugačno razmišljanje, drugačni pristopi, pa predvsem pa povezovanje na eni strani razvoja, na drugi strani pa seveda gospodarstva. In naš zavod je eden izmed tistih, ki to povezavo vztrajno in pa zelo uspešno ustvarja. In tukaj bi omenila 2 velika projekta, ki sta aktualna za vsa mala in srednja velika podjetja in pa tudi za velika podjetja. Kajti v gradbeništvo ni možno ločevati, razen v finančnem smislu, kadar prosimo za denar oziroma država razpisuje razpise in so določene omejitve. V okviru posameznih evropskih razpisov bom povedala primer, in imenuje se Interreg Centralna Evropa oziroma Srednja Evropa in Zavod za gradbeništvo vodi zelo velik projekt s 14 partnerji, kjer je v osnovi, na kak način lahko uporabimo najprej odpadke kot tako imenovane nove reciklirane materiale. In tukaj bi lahko izpostavila, da je pravzaprav interes celotne Evrope, da se ti postopki inovativne tehnologije uvajajo ne glede na to,
da so danes v bistvu še vedno v cenovnem smislu dražje, kot pa, če bi imeli primarni material. Vendar na nas vseh uporabnikov in potrošnikov je, da se zavemo, da so naravni viri omejeni in da pravzaprav tista razlika v ceni ne sme biti tako velika, da se tega pravzaprav ne bi posluževali. In tukaj je pomemben premik in ZAK kot takšen aktivno deluje na teh področjih in zato tudi iz tega zornega kota poskušamo na eni strani informirati, na drugi strani povezovati. In če gledamo tudi druge izolativne materiale, ki jih lahko ustvarjamo iz različnih odpadkov, je seveda na nas to, da se povežemo, da gospodarstvo poskuša najti tudi tisti čas in finančna sredstva za tako imenovane demonstracijske in pilotne aktivnosti, kajti samo na tak način bomo lahko kasneje uvajali tudi inovativne tehnologije v realnem sektorju v širšem smislu in jih postavili na trg. Izkušnje, ki jih ima Zavod za gradbeništvo, vsi, ki sodelujete z nami, veste, da imamo službo certificiranja, dobiste različna dovoljenja za posamezne materiale in pa tudi proizvode. Po drugi strani bi pa rada omenila, da je včasih tudi pri razvoju in raziskavah omejitev zakonodaja. Kajti zakonodaja skoraj da nikoli ne more tako hitro se spreminjati, kot lahko v raziskovalnem smislu ustvarjajo raziskovalci in pa razvojniki. In tukaj je potrebna še večja povezanost in pa predvsem morda včasih tudi večja agilnost tako odločevalcev, na drugi strani pa seveda razumevanje, kaj pomeni razvoj. Kajti razvoj je tako hiter, tudi na področju gradbeništva, da je spostavitev recimo mednarodnih verig vrednosti ali novih poslovnih modelov je potrebno biti buden skoraj da vsaki dan. In tukaj je mogoče še omembe vredno recimo sodelovanje čez mejo med posameznimi državami, kot je recimo Slovenija, Avstrija, kjer je naš zavod tudi zelo aktiven in trenutno vodimo oziroma smo pričeli s projektom, ki se imenuje tako enostavno, si ga boste lahko tudi zapomnili VRD kot zeleno v latinskem pomenu besede in v bistvu spostavlja model sodelovanja slovenskih gradbenih firm in pa vseh drugih, ki delujejo na krožnem gospodarstvu v smeri krožnega gradbeništva. Eno je govoriti o krožnem gradbeništvu, tako teoretično z modeli, drugo pa je udejanjati v realnem okolju. Zadeve niso enostavne, potrebno je veliko strokovnega znanja, predvsem pa sledenja na eni strani zakonodaje, ki ima Evropska komisija in veljajo za celotno Evropo in na drugi strani pa so seveda zakonodajna izhodišča, ki so v slovenskem prostoru. Tukaj včasih smo veliko bolj strogi kar in nas čaka še kar nekaj dela. Verjetno ste seznanjeni tudi, da se pripravlja nova direktiva o gradbenih odpadkih in k temu sledi tudi še zakon o varstvu okolja, ki upam, da bo zagledal tudi zeleno luč v prihodnje. Mogoče še nekaj o trajnosti. Zdaj, vsi smo seznanjeni s toliko izrazi. Zeleno, trajno, krožno. Sam Bog vede, kaj je prav. Po drugi strani pa je pravzaprav niti ni toliko pomembno, kaj je prav. Bolj pomembno je, da se zavemo, da se včasih kar dušimo v odpadkih. Samo pogledajte vsa komunalna podjetja, ki odvažajo na eni strani, kaj lahko naredimo z odpadki, koliko lahko sami prispevamo, predvsem pa, da raziskovalna sfera aktivno sodeluje z gospodarstvom in da lahko uresniči tiste rezultate dela, ki pravzaprav lahko udejanjajo tudi, ne nazadnje, tudi nove dodane vrednosti gospodarstvu. Tukaj smo morda včasih nekoliko še bolj počasni. Imamo nekaj odličnih gospodarskih družb. Če dovolite, ker je tako nedaleč, tudi na Štajerskem, če rečem, so GIC gradnje
ki pravzaprav digitalizacijo uvajajo. Mogoče še z naše strani, ker precej časa sem delala na razvoju digitalnih potnih listov, pomeni, na kak način lahko nove digitalne industrije, tehnologije uporabljamo tudi v gradbene namene. Pripravlja se tudi zakonodaja za digitalne potne liste proizvodov in tukaj nas vse čaka še kar veliko dela, kako to sprejeti v svoje delovno okolje in kako se povezati. Gre za sodelovanje med gospodarskimi družbami in predvsem gre za zaupanje pri tem. Hvala lepa, Dragica. Se bomo pol še vrnili, mogoče vprašanje, kako čist konkretno se lahko podjetja vključijo to, kar počnete. Pa Katja, poznava se že vrsto let, ko smo se začeli ukvarjati Slovenijo socialno podjetništvo, ti si šla, mislim, da najprej doktorirati, pa potem narediti socialno podjetje najprej na Irsko, okoli Irske prišla v Slovenijo, se prav spomnim, mogoče boš popravila, ampak ti dejansko si začela iz koncepta krožnega gospodarstva delati dober biznis z pozitivnim družbenim učinkom. Lahko razložiti, kako je to možno, v konkretnem primeru obnove računalniške opreme. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Ja, Tadej, imaš kar prav. Sama sem v bistvu odšla na Irsko, kjer sem se srečala z prakso obnavljanja računalniške opreme. Kajti vemo, zdaj dan danes je elektronski odpadek eden izmed največjih, najbolj hitrejših odpadkov na svetu. V bistvu pridelamo več kot 50 milijonov ton elektronskih odpadkov letno, kar pomeni, da vsako sekundo zavržemo 800 prenosnikov. Ne, in to je zdaj pa res tisti problem, ko je tudi Dragica že malo prej omenila. In sama sem dejansko vedno želela biti na strani okolja, vedno me je zanimalo okolje oziroma ekologija kot takšna, povezana seveda z poslom. Ne. In takšen posel sem videla na Irskem, kjer je bila fenomenalna proizvodnja, v bistvu socialno podjetje, teže zaposljive osebe, ki so opravljali, razstavljali tam na kupe teh računalnikov in jih potem dajali naprej na trg, se pravi, plasirali v šole, podjetja, bilo kdo jih lahko nabavi, ki pač, ki jih želi, ne. In potem jaz to entuzijastično zgodbo želela, sem prenesla 2017 tudi v Slovenijo. Takrat si tadaj tudi ti bil na moji tvoritvi in vem, takrat si podporil tudi tamkajšnjega župana, doktorja Ivana Žagarja, nam to ne bi uspelo, ki so nam takrat, ko sem pač predstavila to mojo idejo, dali na voljo prostore, jih obnovili in tako sem začela, ne? Začela sem sama. In vendar se je potem kasneje zgodba gradila, ne? In bilo je zelo težko v primerjavi z Irsko, kajti Slovenci smo drugačna kultura, percepcija je drugačna, nimamo toliko posluha do rabljenih izdelkov, kot ga imajo recimo Irci oziroma severni narodi. Bila sem tudi entuzijast, da bomo šli v šole veselo prodajati naše računalnike, vendar so nam šole zaprla vrata, ker so izključno nabavljali novo opremo in še jo vedno nabavljajo v veliki meri. Ampak nismo obupali, sodelovali smo tudi z Zavodom za zaposlovanje, kajti kot to že omenjeno tadej, mi smo delujemo kot socialno podjetje, kar pomeni, da delujemo nekako triple bottom line, če lahko temu tako rečem, torej people, planet and profit. In potem smo tudi si tako zagotovili nek kader, da smo lahko začeli pač vzpostaviti našo dejavnost. In postopoma smo gradili, si gradili zaupanje širše okolice in družbe. Sedaj trenutno pa ponujamo našo opremo torej podjetjem. Največji naši odjemalci so večja podjetja, potem tudi preko spletne trgovine in pa tudi na hrvaškem trgu. Tako da je zelo pozitivna, končni fazi zelo pozitivna zgodba, ne? In to tisto, kar je zelo pomembno, je, da mi dejansko pa delamo to krožno gospodarstvo. Ne? Kar je prej, če se zopet navežem na tebe, Dragica, veliko je govora o teoriji, ne? In veliko je govora o tem,
krožne v gospodarstvu, ali pa je to mogoče samo tako en popularizem. Ne? Naše podjetje se realno pa ukvarja s tem, ne? Ko mi rabljeno opremo pridobimo, odkupimo od večjih multinacionalk v tujini, jo potem naši zaposleni vrhunski serviserji tudi prenovijo, obdelajo, se pravi, ali nadgradijo, protestirajo, in potem naložijo na novo operacijski sistem, zato da je potem naprej pripravljena za nadaljno prodajo. In tako posledično zmanjšujemo elektronske odpadke. Ne? In to je tista realna praksa in tudi vzpostavljanje zelenih delovnih mest. Ne? In to je tista realna praksa, ki je dejansko ta krožnost materialov in krožnost izdelkov in povečanje torej življenjske dobe izdelka, ki se dogaja s tem, ko jo obnavljamo. In pa če se še navežem na to, da smo trenutno tudi vključeni na digitalni potni list, da smo trenutno tudi vključeni v en večji mednarodni projekt, kjer nas je 28 partnerjev iz cele Evrope. In začel projekt se je začel zelo letos januarja, trajal bo 4 leta. Med partnerji so tudi multinacionalka Fisman pa Lexmark in še nekatera druga podjetja, pa je številni inštitut in pa univerze iz tujine. Vodilni partner so Norvežani. No in pri nas v Rekosi, v Slovenski Bistrici bomo pa testirali ta digitalni potni list na rabljenih računalnikih. Ne? Tako da bomo pravzaprav mi začeli zbirati te podatke, da bo potem ta digitalni potni list dal informacijo o sledljivosti materialov, LCA analizo in pa tudi, da bo imel potem potrošnik informacijo o tem, kakšen izdelek je kupil, zakaj je ta izdelek obnovljen, izdelek boljši od recimo od novega, v kakšne vire je prihranil tako naprej. Tako da. Jaz bi tu dodal, da to, kar zdaj le poslušamo, da so neke novitete, neke bolj proaktivne usmeritve nekaterih podjetij, bo zelo malo postalo sestavni del evropske regulative in bo to must be. Se pravi, da bi, če en argument dodatno dodam ta, da zagotovo ni to samo trendovsko, ampak se bo to zelo hitro, zelo splačalo tudi, tako da zagotovo spodbuda podjetjem, ne samo iz področja gradbeništva, IT sektorja, pravočasno zaznati to, da se Evropa kot Unija dejansko zelo usmerja v krožno gospodarstvo in da bo to tudi z enimi ukrepi zdaj podprla, da to tranzicijo, da to tranzicijo gremo, na drugi strani pa to mus, bo to regulativa in čim prej, ko se s tem spoznate, lažje boste to uvedli, bolj boste konkurenčni. Andrej, GKN, Driveline, multinacionalka, včasih je veliko prej vidno, da multinacionalke uvajajo te nove koncepte, te najprej koncepte trajnostnega razvoja, potem tudi krožnega gospodarstva, tudi z večjim, boljšimi resursi razpolagate pri uvajanju novih tehnologij. Kako je to v vašem podjetju? Ja, dobro, če še z moje strani. Zdaj gleda to, da sem z avtomobilske industrije in če se pogovarjamo o okolju, se prvo povežemo s tem elektrika, bencin, dizel, ne? Ko bi vprašal, zdaj prisotne, bi imeli 10 do 20 strogih zagovornikov elektrike, potem bi imeli 30% dizelašov, pa še 50% bencinarjev. In če bi hotel uničiti časovnico današnjega večera, bi se s tem vprašanjem ukvarjali še nekaj ur. Ni namen tega, mi smo prisotni in pri konvencionalnih gorivih ali pa motorjih, kot tudi pri električnih, proizvajamo različne komponente, ki gredo za elektrifikacijo. Osnovi pa zglobne pogredi, ki jih delamo, gredo v vsa vozila. V principu v zrečah delamo zglobne pogredi za prednji pogon, s celim svetu pa seveda za prednji, zadnji in pa tudi tisto, kar gre vmes med prednjim in zadnjim pogonom. Kot grupacija smo svetovni lider, 42% tržnega dela že imamo na tem področju in prvi sledilec je tam pod 20, kar seveda daje neko odgovornost na področje razvoja in povezave tudi z okoljem. S tem, kar se že prej rekel, smo na nek način lider v razvoju,
Pa ne bi rekel čist, da smo po lastni inicijativi, ne? Ja, nekatere stvari že veliko krat nas pa tudi kupci malo, grdo rečeno, preganjajo in zahtevajo določene stvari, ki jih mogoče sami nimajo, ampak jih hoče od svojih dobaviteljev, pa potem tudi mi uverivo naprej posežemo z istimi zahtevami. Če samo skrem nazaj v zgodovino, jaz sem bil, mislim, da 6. ali 7. podjetje v Sloveniji, ko smo imeli EKO-šta 14.000 certifikat in tak naprej, se pravi, smo se ozaveščali o tem, da je pomembno in kaj je pomembno. In tudi danes, ko se pogovarjamo o okolju ali pa o nekem dolgoročnem razvoju, seveda si postavljamo neke cilje, neke strategije in če grem samo za delček v neko teorijo te strategije, še vedno postavljamo na prvo mesto ljudi. Nas je približno 25.000 zaposlenih po vseh kontinentih, približno 50 lokacij imamo in mi trajnost razumemo v prvi fazi v razvoju znanja, sposobnosti in zaveščenosti naših zaposlenih. Če ti naši zaposleni ne bojo zaveščeni, potem ne bomo razvijali vsega ostalega. In kot drugi pilar na tem področju je to seveda razvoj izdelka in razvoj naše infrastrukture, v kateri ali s katero delamo. Prej sem že omenil, da trenutno nekje 20-25% našega posla je strogo vezanega samo na elektrifikacijo oziroma na električne vozila, ostalo še vedno klasika in ni ločen razvoj, da zdaj, ko gremo z elektrifikacijo naprej, pa se ostalo ustavlja ali pa ne razvija, mogoče celo bolj, ker so zahteve tudi na drugih področjih precej ostre. Se pravi, razvoj izdelkov smo svoj čas razumeli v avtomobilski industriji zmanjšanje teže. Ne? In potem so bili vsi happy, ko smo si ogljični odtis zračunali in pa za težo direktno pokazali, koliko smo izboljšali stvari. Vemo pa, da se ta ogljični odtis ne meri samo v izdelku, ampak tudi od tistega štartnega mesta, kjer nastane sirovina, do tistega, ko jo potem na koncu uničimo, pa nekako recikliramo, upamo vsaj, no, recikliramo ali pa ponovno predelamo, uporabimo ali pa densko vržemo stran, pretopimo. Na drugi strani pa seveda naša sama infrastruktura, ki jo uporabljamo, rekel sem 50 tovarn imamo na različnih lokacijah, na različnih pogojih delamo. Naša strategija je, da gremo v zero carbon. Strategija, ki je bila lansko leto postavljena, govori o tem, da bomo leta 2025 saj v 50% energije, ki jo uporabimo, bo renewable, spravi bo iz obnovljivih virov, certificiramo iz obnovljivih virov, do leta 2030 bi te energije morala biti 70%. Samo z neko fotovoltaiko na strehi tega ne dosežemo, ne? Saj ne pri nas, pa vemo, da tudi na tem področju kar prosti delamo. Ne? Mi smo čisto konkretno postavili letos celo streho pokrili, pa dosežemo nekje 8-10% celotne energije predelane z sončno energijo. Da gremo v celotno verigo, kot sem že prej rekel, ne, če nas nekdo na nek način spodbuja k temu, da se obnašamo trajnostno, potem tudi mi naše dobavitelje poskušamo na nek način spodbuditi, da se začne obnašati trajnostno, ker takrat bomo prišli do izvora. In naša ideja je, da bo vsaj 80% vseh strateških dobaviteljev letos imelo svoj strateški trajnostni plan, načrt, kako bo na tem področju delovalo oziroma kakšne cilje si bodo postavili oziroma sledili. In seveda na tak način razumemo, da bomo vsi skupaj dosegli napredek pri našem okolju. Mogoče to zato, da bomo naprej, da bom res časovni. Super, hvala, Andrej. Barbara, ko smo 2018 leta pripravljali kaže pot prihoda v krožno gospodarstvo, ni bilo tukaj občutek tega pomankanja virov, ki jih lahko čutimo danes. Različni se razlogi, seveda zato niso, prvi so seveda ti, da so viri na tem enem planetu, ki ga imamo omejeni. Vemo, da so tudi številni drugi geostrateški razlogi za to, ampak takrat se nekaj ta komunikacija ni prijela pri podjetjih,
Zdaj pet let plus potem, pa jaz, ker se pogovarjamo s podjetniki, ker sami prihajajo, pa razlagajo, pa strošek materijala se nenormalno povečuje. Določenih materijalov sploh več ne moremo dobiti, ampak da bi mi pa kanalo, da je tu potrebno kak preskok narediti v krožne, pa še ne. Climate Kick dejansko dela na demonstracijskem projektu Razveličimo Slovenijo. Kaj je namen tega projekta, kako komunicirate, pa kako usmerjate podjetja, da grejo to pot? Najprej pohvale tudi za tiste prve napore na tem področju. Dejansko ste v bistvu začenjali, ne, s tem v Sloveniji in tudi v bistvu v Evropi, ne, ker tudi v Evropi je bilo takrat še to precej novo, tako da res čestitke za tist odličen odličen zagonski projekt skoraj koč. In ja, tudi v bistvu mi smo opažali, ne vem, 10 let nazaj govora o podnebnih sprememb, to je bilo tako težko. Zdaj, ko imamo že posledice, pa je še vedno težko, ne. Tudi tako, kot si rekel, že vidimo, ne vem, višanje cene materijala, pa je še vedno težko razmišljati o tem večji učinkovitosti kroženju. Tako da v bistvu ta naš projekt The Deep Demonstration sloni ravno na teh v bistvu izzivih in na prepoznanju, da v bistvu z nekim postopnim uvajanjem nekih sprememb ne dosežemo preboja. Da mi v bistvu za spremembo sistema potrebujemo identificirati te dobre prakse, ki so že, in jih podpreti. Ne? To, kar je gospa govorila o recimo računalnikih ali pa o gradbenih materialih, v bistvu je treba te prakse podpreti, one netrajnostne pa počas pokopati, ne, v tem smislu. In ja, za nekatera podjetja bo to mogoče pomenilo zmanjšanje ali pa ukinitev te dejavnosti, ne, preusmeritev v nekaj drugega. Tako da tudi to neprijetno resnico je treba slišati, je treba povedati, lahko objete sporočilo, ne, ampak to je realnost, kjer smo priča. Tako da naš projekt v bistvu se je pa sfokusiral na teh pet velik vrednosti. To je gradbeno okolje, kot je dragica rekla, se pravi, potem je, zdaj smo v sredi prehranskega sistema, lotili se bomo še mobilnosti kot enega večjih izzivov in predelovalna industrija, kako pa jar pa gost les. Tako da po teh petih področjih zdaj smo recimo pripravili ukrepe za grajeno okolje in jih v bistvu tudi že začenjamo izvajati. Imamo pa v bistvu po naši metodologiji sistemskega inoviranja je 5 vzvodov, po katerih se spremembe lahko dogajajo. Ne? Ena gre za finance, politike, izobraževanje, raziskave in pa podjetništvo. Ne? Tukaj na podjetništvu recimo sodelujemo z vlado pri ustanavljanju centra za krožno gospodarstvo. Kmalo bo razpis zunaj, da v bistvu se vzpostavi ta center, da podpre neko industrijsko simbiozo v Sloveniji na ta način, ne? Da se podjetja med sabo izmenjujejo materiale, da to ostaja v Sloveniji, da kroži, da v bistvu imamo tudi iz tega posledično manj emisij v prometu, v ekstrakciji materialov, v tem čist procesiranju teh novih stvari. Je pa tudi še nekaj treba vedeti. Ta naša teorija slonila spet na tej teoriji različnih stopenj transformacije in mi smo še precej na začetku. Ne? Zaenkrat operiramo z nekimi podatki, z nekim zaveščenostjo, ne? Mi smo pa še v bistvu pri strukturah, vzorcih, pri v bistvu spremembi paradigme, ki bi jo slišali veliko krat za najvišjih ravni. Posebej podjetja vidimo, da v bistvu je še precej nekega upora tem novim stvarem, teh, ne, zelo malje teh recimo vizionarjev, ne, na čelih podjetij. Tako da me ful veseli, da imamo tukaj kar dva v bistvu predstavnika takih vizionarjev, tako da se zavedate v bistvu nuje o tem govoriti, ker to je tisto, kar potem spreminja zavedanje tudi pri zaposlenih in tudi taki dogodki v bistvu spodbujajo to razmišljanje in potem tudi delovanje. Ne. Tako da, ja, mogoče toliko. Hvala. Hvala. Ja,
Dragica, prej sem ti napovedal vprašanje v sferi, tudi mogoče lahko povežeš, vrsto let si vodila tudi SRIP za krožno gospodarstvo. Na kak način lahko podjetja, ki pa jih vendarle interesira, naprimer se vključijo v SRIP, kaj to pomeni, katere razvojne priložnosti so, in na drugi strani tudi v projekte, o katerih si govorila, so zelo zanimivi, tudi v enem delu jih osebno spremlja, pa tudi naše podjetje, predvsem v luči tega, da seveda neki evropski projekti so, imate osnovne projektne partnerje, so pa rezultati tisti, ki jih želite diseminirati. Ne? Kje so te možnosti, kaj konkretno more podjetje narediti, da postane, da se vključi v SRIP ali pa da postane deležnik ali pa začne sodelovati v katerem od teh vaših projektov? Seveda jaz zdaj gledam z drugimi očmi. Zdaj sem članica SRIP-a, prej sem pa SRIP vzpostavila in vodila. Lahko samo rečem, da je Slovenija že leta 2016 začela s prvimi koraki. In sicer s postavitvijo strateških razvojno-inovacijskih partnerstv in SRIP krožno gospodarstvo, čisto tako na kratko, prehod v krožno gospodarstvo je bila popolnoma neznanka. In takrat nas je bilo nekaj z inštituta, kemijskega inštituta in pa s fakultete za kemijo in kemijsko tehnologijo Univerze v Mariboru, kjer smo sedeli in mleli, kaj bi naj to sploh za Slovenijo pomenilo. In vendar ne boste verjeli, iz nič članstva je danes seveda številka zelo velika, skoraj da 90 članov, če se ne motim. Bolje bo to vedela koordinatorica Štajerska gospodarska zbornica danes. Po drugi strani pa je bilo pomembno sledeče, da so lahko podjetja prihajala s svojimi predlogi. In še ena stvar je bila pomembna, to, da smo se srečevali. In to je tudi danes ena taka priložnost, da izmenjamo najprej izkušnje, pa tudi probleme ali pa izzive. Ne vem, v Sloveniji več ne porabljamo besede problemi. Ne vem, zakaj ne, ampak izziv je nekaj druge kot problem. Mislim, saj zame, slovnično je sigurna razlika. Ampak mi vsi uporabljamo izzivi, ker to se lepše sliši. Po drugi strani pa je potrebno reči, da vsako podjetje, jaz sem to popolnoma prepričana, v sebi nosi željo po spremembi. In želi biti zaradi trga ravno tako uspešno, tudi če je majhno ali je mikropodjetje ali srednje veliko, ne nazadnje tudi veliko. Ker vsi se soočajo z enim odprtim vprašanjem. Kam so odpadki, če nastanejo proizvodni? Kaj z njimi narediti? In na kak način lahko ustvarjamo brez odpadkov? In pri tem, da smo čim bolj energetsko učinkoviti. Tukaj je pomembno tudi za podjetja, ki imajo storitve. Tam seveda gre na človeško raven in predvsem na človeško raven, na zaposlovanje, na zaposlene. In predlagala bi, da se pravzaprav odpremo z svojimi vprašanji, kje lahko drug drugemu priskočimo na pomoč skozi raziskave, skozi skupne projekte ali na ravni Slovenije ali pa mednarodno. Zdaj, sama, če izhajam iz tega, iz izkušnje, ki jih imam z podjetji, nekateri ste tudi tukaj člani, bili takrat SRIP-a in verjetno ste še ostali, je pomembno, da pravzaprav nova znanja osvajamo in da se ne bojimo teh novih korakov, tu če morda kažejo v smeri investicij. In kaj je še pomembnejše, da na drugi strani sledimo zakonodaji. To je treba omeniti, kajti brez tega pravzaprav ne moremo nič ustvarjati in ne biti na trgu. Vsi pa si želite ali pa želimo, da smo kot Slovenija in vi kot gospodarstveniki uspešni z dodano vrednostjo na trgu. Na drugi strani seveda so vse statistike, vse to tudi v tej strani spremlja. In biti zelen ni tako enostavno. Biti krožen pa še manj pomeni, da pravzaprav ne ustvarjamo ali pa gremo proti smeri z minimalnimi emisijami. Emisije CO2 so samo en element, kako izboljšati našo podnebno stanje. In če se vsak pri sebi zave, jaz vam povem, ne vem, verjetno vsi, ki imate otroke ali pa ste dedki in babice, veste, da otroci že skoraj več vedo kot mi včasih. Zato, ker so ozaveščeni in je njim
pomembno in se mi zdi, da samo ta prenos znanih informacij, tudi če jih prinesemo iz delovnega okolja domov in obratno, je zelo pomembno. Tukaj bi rada še nakazala, kako je pomembno, da se povezujemo. Na mene se lahko obrnete, na projektih delam, ne vem, zdaj bo mi nerodno, če bom rekla več kot 20 let, pa še več let, ampak nekaj je pomembno. Izmenjava predlogov projektnih idej, na kak način lahko prispevate v svojem delovnem okolju. Še vedno je to vrzel vseh nas v Sloveniji, skrivamo na nek način. In zato bi vas povabila, naš tudi ima kontakt tudi od vseh nas in zato mogoče v prihodnje se ponovno srečamo in razpravljamo o teh zadevah. Hvala lepa, Dragica. Katja, na obrtnem vsem v Celju, ko smo se pred časom srečali, si zelo navdušeno mi pripovedovala o novi ideji, ki jo imaš, da je nekaj skoraj megalomanska, napram temu, kaj že zdaj počnete. Lahko je več poveš o tem, pa kaj manjka, da bi se uresničila? Mislimo v ideji začetka nekega centra, na katerem bi se lahko resno rodarilo iz odpadkov IKT opreme. Ja, seveda, vsako podjetje ima ideje, drugač pravzaprav se ne bi moglo razvijati, vendar pa si pač omejen z resursi, toliko kot pač imaš sredstva na voljo, da lahko reinvestiraš nazaj v svojo dejavnost za razvoj. Ne? Zdaj, ena ideja je naša, da bi si želeli vzpostaviti regionalni center za remanufacturing, se pravi še ena stopnja višje od refurbished produktov, kar pomeni, da bi vzpostavili proizvodnjo popolne prenove rabljenih računalnikov, ki bi imeli izgled praktično novemu. Ne? In to je naša vizija. In sicer to pač dejansko seveda se povezujemo tudi z različnimi centri, tudi z ministrstvi, ampak se pravim, zdaj smo še na začetku poti, tako da upamo, da bomo našli neka pozitivno plat te zgodbe. Vse drugače pa kot omenjeno, imamo sporedno tudi druge projekte, kar sem malo že prej omenila, in sicer ta digitalni potni list, to je tudi en zelo pomemben projekt, in pa seveda trenutno se tudi v Sloveniji vzpostavlja torej ta direktiva, evropska direktiva Right to Repair, na kateri, kjer na gospodarski zbornici tudi sama sodelujem za predlog za vlado, ko se bo implementirala v slovensko zakonodajo. Tukaj tudi vidim eno večjo priložnost tudi za vse, ki bodo, na primer, želeli si popraviti svojo elektronsko napravo, da bodo potem imeli to možnost, kajti vsekakor se preveč teh elektronskih naprav zavrže, preveč je teh elektronskih odpadkov in dejansko smo naravnani k temu, da si, namesto da si popravimo, ker je seveda popravilo dražje, kupimo novega. Ne? In tukaj sem dala tudi predlog, da se zgledujemo po Avstriji. Avstrija je dala ven voucherje, mislim, da to je lansko leto, ravno za popravila vsem državljanom in tako se potem tudi spodbudili to trajnostno potrošnje, če lahko temu tako rečem. Ne? In vsekakor se tudi naše podjetje nenehno razvija v tej smeri, da želi postati tudi vodilni na tem področju, vodilni na področju obnove računalniške opreme. Hvala lepa, Andrej. Prej so se kolegi dotaknili, Marko, mislim, da je še posebej izpostavil, da smo naprimer na področju umetne inteligence, na področju raziskav dejansko v špici svetovni, da pri gospodarstvu nimamo toliko, na gospodarstvu ne sledi toliko. Vprašanje zate, koliko pa dejansko, naprimer, vaše podjetje pa sodeluje z nekimi raziskovalnimi inštitucijami?
koliko je potreb, koliko naprimer, bi naprimer zdaj, so govorili v prejšnjem panelu, vse se dogaja, vse gre tako hitro, koliko je dejansko tega sodelovanja, ali je sploh potrebno, ali pa kaj bi se moglo spremeniti, da bi bilo tega sodelovanja več? Jaz vidim in pa skozi celotno zgodovino ocenjujem, da ne da je potrebno, ampak nujno, brez tega dejansko ne gre. Niti nimamo kapacitet sprejemati vsega tega, kar se razvija in razumeti vsega tega, kar se razvija, ki je šele potem udejaniti pa uporabiti. Na različnih področjih je to sodelovanje prisotno skozi, res za novo tehnologijo, novim ChatGPT, AI, se sramežljivo spogledujemo, zelo sramežljivo priznamo, s tem pa, da razmisle, ki smo ga pa že delali tudi pri nas interno, je, ali pa naš osebni, moj osebni razmislek je, da nam bo to prenašalo, seveda ne vedno gledamo z podjetniške vidika produktivnost, predvsem na tisto, kar zdaj ne znamo zmeriti v mikronih po sekundah. Ne, mi zelo dobro znamo produktivnost izboljšati tam, ker zmerimo v neke enote, ki nam je razumljiva. Tisto, kaj pa do zdaj ne merimo, in to so zelo veliko poslovnih procesov, pa si dajemo nek obet, da bi ga lahko mogoče pa s temi orodji, ki prihajali, pa so, izboljšali. Ne. Nemalokrat nas sprašujejo, ne, zdaj je čas budžetov, pa priprav plan za naslednje leto, kakšna je vaša produktivnost naslednje leto, kako bote izboljšali. Ne. Povemo, ko bomo kosov več, ko bomo minut manj, ko bomo, ne. Vem pa, aha, koliko časa bo pa za potrebnega za naročilo enega svinčnika, to se še nikoli smo vprašali, ne. Včasih 14 dni. Ne. Po nazarjam, zelo banalno, ampak dejstvo je, ne, da pričakujemo na tem področju nekaj. Ne znam povedati več, zato ker premalo isto to znam in sem vesel, da smo danes tu, da smo slišali, kje in kako je možno dobiti več tega znanja, seveda povezal. Eno na lokalnem področju, drugo pa seveda znotraj grupacije, ki deluje na različnih področjih. Če se navežem nazaj na osnovno vprašanje, s kom, kje in kakšen način se povezujemo, zelo veliko inštitucij, ki razvija seveda področje, kjer smo doma, kjer delamo, kjer s čimer se ukvarjamo. Seveda se pa tudi na nek način spodbujamo, če gremo nazaj na to trajnost, določene raziskave, razvoj, če greste na Google, boste vtipkate GKN Hydrogen, boste ugotovili, da je ena od naših divizij, ki jo imamo, se ukvarja dejansko z hidrogenom, z vodikom. In to je ena od smeri, ne, GKN je poznan v avtomobilski industriji, poznani smo v letalski industriji, pa nekaj v Sintro, to pa je v bistvu razpletlo se iz vsega tega, kjer smo, vodik je pač eno od goriv, ki je za naše, ali pa ob naših proizvodih potrebno, pomembno, možno. Čist zelo blizu tule v Bruneku, v Južni Tirolski, je ena taka, bi rekel, iz start-upa nastala podjetje, pa dosti veliko se v Nemčiji s tem ukvarjamo, ampak v bistvu divizija, ki, na kateri gradimo ali pa delamo, je recimo na vodiku. Tako da, ja, povezave z levo, desno, zgore, navzdol, vse posod, kjer najdemo možnosti, da se lahko izboljšamo in naredimo kaj dobrega. Super, hvala lepa. Čas nam počasi izteka, zato bi vas prosil, podobno kot prejšnje panelu, da zelo na kratko vsak strne na svet, vsakem od nas, kaj lahko naredimo ali pa kaj bi bilo dobro na to temo, ki smo nas obravnavali, narediti jutri. Čist konkretno, Barbara. Jaz bi tako rekla, jaz sem prvič tukaj in sem očarana nad to naravo in tem okoljem in ja, da bi v bistvu pogledali okoli sebe in bili hvaležni za to, kar imamo, zaenkrat še dejansko neko zeleno Slovenijo, neko čisto okolje in ja, da bi mogoče, evo, bi se kdo odločil za aktivno mobilnost jutri, kljub dežju. Jaz sem danes bolj kolesarila po Ljubljani. Recimo, tukaj bi, v Sloveniji imamo pač največji izjiv v prometu z emisijami, tako da, mogoče kaj. Super. Ideja. Dragica. Jaz bi vas povabila k razmišljanju, da smo lahko zeleni, vsi skupaj, in da lahko vsak zelo majhen delček prispeva k celoti. In če že kolesarimo, jaz veliko pešačim, na kilometre, vsak dan najmanj 10, 15, 20.
ampak to ne pomeni, da nisem mobilna še na drug način. Vsi odhajamo v službo, nekateri moramo pa uporabljati tudi kakšna druga sredstva. Vendar, če se vrnem nazaj, biti trajnosten pomeni razmišljati še za bodoče rodove. In vsi skupaj lahko ustvarjamo to z roko v roki in zato še kdaj na kakšnem srečanju. Hvala. Katja. Jaz bi vas naslovila na to, da ne bi vsak stvar, ki jo imate, ne bi zavrgli, oziroma da tudi če je rabljena ali kakorkoli, da bi pogledali, če še je uporabna, da jo ne bi takoj zavrgli, kajti kot prej rečeno, da dejansko preveč nabavljamo vedno novih in novih stvari in se potem kupičijo odpadki, tako da ne vse zavreči, če je le možno, odločite se za popravilo ali obnovo. To bi bil moj nasvet. Jaz sem lokalec iz Vitanja in mi imamo privilegij, da tule vidimo, imam kozarcke, piše vitanska pitna voda. In zdi se mi več plasten pomen tega. Ne? Prvič, nobene plastenke nijamo. Ta voda je tako odlična, da bi jo lahko v kapljicah prodajali naprej. Drugo pa probajmo ohraniti, da bomo take kozarce to vodo lahko točili še naslednjih 100 let in tudi pili to vodo. Hvala lepa, čestitke. Thank you.